E-uprava je smer prava. Imate dovolj čakanja v vrsti pred okenci na uradih? Ste pred dopustom preverili veljavnost vaših osebnih dokumentov? Prejemate otroški dodatek? Se selite? Potrebujete potrdilo o nekaznovanosti? Prihranite čas in oddajte vlogo preko e-uprave. Na e-upravi najdete podrobne opise postopkov, ko vpisujete otroka v šolo, se poročite, gradite, se selite, urejate dokumente. Preko 180 vlog lahko oddate tudi elektronsko, brez obiska upravne enote ali drugega urada. In še novost, na portalu lahko spremljate status svoje elektronsko oddane vloge. Prenovljeni portal e-uprava prinaša veliko izboljšav in prednosti. Poleg preglednosti ponuja enostavnejše ukrepanje na osnovi pravočasnega obveščanja o pomembnih dogodkih ter več spodbude za sodelovanje pri sprejemanju zakonov in soodločanju. Portal je prilagojen za gluhe, slepe, slabovidne ter dislektike. Vsebine so na voljo tudi v italijanskem, madžarskem in angleškem jeziku. Do vsebin lahko dostopate tudi preko mobilnih naprav. V moji e-upravi si lahko nastavite opomnike, ki vas obveščajo o poteku veljavnosti vaših osebnih dokumentov, pomembnih datumih in rokih za oddajo vlog. Za uporabo modula Moja e-uprava potrebujete kvalificirano digitalno potrdilo. Na e-upravi najdete tudi informacije o kontaktnih podatkih institucij javnega sektorja, predpisih v pripravi v sklopu e-demokracije, aktualnih prireditvah in shodih, objavljenih ponudbah za prodajo kmetijskih zemljišč, prostih terminih izpitnih centrov. Možen je tudi vpogled v razne druge evidence. Preko portala e-uprava lahko oddate vlogo prek spleta in spremljate potek njihovega reševanja. Kupite vrednotnico, upogledate v svoje osebne podatke, dokumente, vozila in nepremičnine. Se naročite na obveščanje o poteku veljavnosti vaših osebnih dokumentov in drugih pomembnih datumih. Sodelujete pri pripravi predpisov. Portal e-uprava je državni portal Republike Slovenije za državljane in elektronska vstopna točka za različne storitve, ki jih opravljate z državo. Skrbnik portala je Ministrstvo za javno upravo. Več informacij na spletnem naslovu e-uprava.gov.si.